Sem Metka in vrtičkam že dobra 40 letja. Z vami bi rada delila znanje o visokih gredah. Visoke grede so pri nas priljubljene zadnje desetletje, a niso prav nič novega. Na Daljnem vzhodu imajo že zelo dolgo tradicijo. V njih lahko posadite skoraj vse. Zelenjavo, zelišča in tudi sadje. In kar je pomembno, vrtičkate lahko čez celo leto, kar je odlično za našo samooskrbo. Grede sem naročila pri slovenskem podjetju pri kovinarstvu Bučar. Všeč mi je, ker iščem trajno rešitev, torej grede za dolgo življenjsko dobo, za čisto malo vzdrževanja in še kar mi je všeč, različne barve. Tako se bodo lahko grede zares lepo ujemale z mojo okolico. Sedaj pa že nekaj slišim. Mislim, da so mi jih pripeljali. Sedaj pa akcija! Moje gredice so dostavili in ko jih bom z moško pomočjo sestavljala ob dobrih navodilih, vam povem še kaj več o njih. Pa najprej poglejmo pridnosti. Lahko jih postavimo kamorkoli, tudi na nerodovitna tla, na tla s peskom ali gramozom, na zbita vrtna tla, na mokra ali vlažna tla. So rešitev za vse, ki imajo manjše zemljišče z zelenico in kjer ni prostora za klasičen vrt. Z njimi povečamo obdelovalno površino, naprimer na terasah ali na balkonih. Delo je lažje, omogoča delo tudi ljudem z omejenimi sposobnostmi, saj je manj sklanjanja in ni prekopavanja. Grede ustvarijo okolje za zgodnejše uspevanje zelenjave, lažje jih zaščitimo pred mrazom in z malo truda lahko visoko gredo spremenimo v toplo gredo in podaljšamo rast rastlin čez celo leto. Oblikujemo jih po sloje in se odločamo za višino in barvo, da se bo lepo vklopilo okolje. Kaj pa slabosti? V poletnih dneh, ko je vroče, se zemlja hitreje izsušuje. Zato je potrebno dodajanje zastirke ali nekoliko obilnejše zalivanje. Rodovitna plast se nekoliko iztroši, zato je potrebno vrhnje plasti obnavljati. V visoke grede gre veliko materijala, zato vam jaz priporočam raje dvigene grede. Dolžina visoke grede je poljubna oziroma je odvisna od vaših želja in razpoložljivega prostora. Oblika je lahko ravna, v obliki črke L ali U lahko je tudi stopničasta. Optimalna postavitev visoke grede je nekoliko v zavetrju. Izberimo sončen prostor. Za najboljšo osvetlitev gredo postavimo v smeri sever-jug. Za postavitev visoke grede izberemo ravno podlago. Če jo postavljamo na trato, odstranimo travno rušo. Potem na pripravljenem mestu postavimo ali sestavimo okvir. V našem primeru smo okvir namestili na tlakovce. Če imamo gredo na področju, kjer se zadržujejo škodljivi mali glodavci, na tla položimo žično mrežo, lahko čeznjo ovčjo volno, ki zaradi lanolina tudi ni priljubljena pri škodljivcih. Še nekaj odlično pri visokih gredah podjetja Kovinarstvo Bučar. Lahko kupite tudi podstavek in jo potem postavite na balkon ali teraso in ni nobene umazanije. Tako, zdaj pa sledi še polnitev. In potem se vidimo ob zasaditvi. Boste videli, veliko veselja bo ob pobiranju zdravih pridelkov.